Živijo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo ocvrli jabolčne pite. To so take mehne, lušne pite, v bistvu žepki z čudovitim, slastnim, svežim jabolčnim nadevom in hrustljavim ovojem. Če pa teh pit ne želite cvreti, jih lahko spečete tudi v pečici. Poglejte video do konca in vam zaupam, kako. Zdaj pa dajmo tole poskusiti. Božanske so. Gremo kar peč. Cvret. Delat. Vzamemo moko in jo stresemo v skledo. Dodamo še nekaj sladkorja. Še malce soli in vse skupaj premešamo. Zdaj vzamemo hladno maslo in ga narežemo na tanjše lističe. Narezano maslo prestavimo v skledo z moko in sladkorjem in vse skupaj premešamo, tako da bodo vsi lističi prekriti z moko. Zdaj pa z rokami nadrobimo maslo, tako da bo veliko za približno pol centimetra. Dobiti moramo manjše koščke masla. Ko pripravljamo tole grobo laminirano krhko testo, moramo imeti koščke masla zdaj takole malce večje, se pravi približno kakšen pol centimetra velike koščke. Zdaj pa naredimo na sredini luknjico, jamico in ulijemo ledeno, res čim bolj ledeno vodo notri, ker tukaj je zelo pomembno, da je maslo čim bolj hladno, zato je voda res fajn, dodate se malo v hladilnik, preden jo ulijete noter. Takole. Vse skupaj premešamo z vilico, tako da bo vse povezano, nikjer nočemo videti moke, suhe moke. Nato pa vse skupaj stresemo na pult, malce oblikujemo in vzamemo nož ali pa kakšno lopatko in takole na grobo nasekljamo testo. Vse skupaj sedaj oblikujemo v malce večji pravokotnik, debeline približno 2,5 cm. Ta pravokotnik sedaj razpolovimo in eno polovico testa prestavimo neposredno na drugo polovico. Površino si zopet malce pomokamo in tole ponovno razvaljamo. Razvaljamo tudi tokrat na približno 2,5 cm debeline. Ponovno prerežemo, ponovimo postopek, tako da testo prestavimo enega na drugega in sedaj tole razvaljamo na malce bolj natanko, približno na 1,5 cm. Na tej točki testo razdelimo na dva enaka dela, jo zavijemo v živilsko folijo in prestavimo v hladilnik za nekje 2 uri. Na polovico bomo testo dali zato, ker bo potem veliko lažje delati pite, nočemo vsega testa naenkrat segreti in jih bomo delali v 2 korakih. Medtem, ko se testo hladi, pripravimo jabolčni nadev. Najbolje je, da vzamemo kakšna bolj čvrsta jabolka, jaz sem nazvel Granny Smith jabolka,
Tole bomo zdaj olupili, narezali na približno centimeter velike kocke in vse skupaj macerirali. Pol pa malce pokuhamo, zgostimo omako in imamo že pripravljeno. Pa kar začnimo. Jabolka olupimo, razpolovimo in dobro očistimo. Odstranimo tudi koščice in peclje. Sedaj vsa jabolka narežemo na približno pol centimetra velike kocke. Tole prestavimo v lonec. Nato pa posujemo s sladkorjem. Dodamo še rjav sladkor, piment ter cimet. Vse skupaj premešamo in pustimo stati približno 10 minut. Tole dobro premešamo, potem pa pustimo približno 10 minut stati pri miru, tako da bo sladko potegnil sok iz jabolk, na to pa zelo kuhanje. K jabolkam sedaj dodamo limonin sok. Pa nekaj malega soli. Tole premešamo in na srednjem ognju segrejemo do vretja, toliko da sok jabolk prične brbotati. Jabolka nato še kuhamo približno 10 minut. Hladno vodo zmešamo s škrobom. Vse skupaj vlijemo k jabolkom. Tole premešamo, pustimo nekaj minut, da se pokuha, nato pa jabolka odstavimo v hladno posodo ter jih postavimo v hladilnik, da se popolnoma ohladijo. Lahko jih prestavimo tudi v zamrzovalnik. Zdaj pa razvaljamo testo, polovico testa sem vzel iz hladilnika, fino ohlajenega, čim manj prejemat. Tole bomo razvaljali na 12 pravokotnikov, vsak pravokotnik naj meri pa približno 11 cm krat 6 cm, pa približno na pol cm debeline bomo to razvaljali. Pomokamo površino in akcija. To polovico testa razvaljamo na pravokotnik približno 33 krat 24 cm. Dobiti moramo 12 pravokotnikov, kar bo sestavilo 6 jabolčnih pit. Odvečne robove takole odrežemo in testo narežemo na pravokotnike. Testo najbolje, da shranimo kar v zamrzovalnik ali hladilnik. Medtem, ko se testo hladi, pa se ne pozabiti naročiti na Lidlov YouTube kanal, kjer lahko spremljate še veliko drugih dobrot. Ko je testo ohlajeno, ga malce razvaljamo, tako da ga malo razširimo. Robove spodne plasti testa namažemo z razžvrkljanim jajcem. Sedaj na sredino dodamo približno žlico nadeva in ga enakomerno razporedimo.
Ob straneh si seveda pustimo prostor, kjer bomo testo skupaj stisnili. Čez položimo zgornjo plast testa in dobro pritisnemo. Potrudimo se, da iztisnemo ven tudi morebitne zračne mehurčke. Stike testa takole pritisnemo in odrežemo, lahko z nožem ali pa s takšnim valjarčkem za pico. Ko je vsaka pita narejena, jo postavimo v zamrzovalnik. In šele, ko so vse pite sestavljene in ohlajene, pričnemo segrevati olje za cvrtje. Pite lahko spečemo tudi v pečici, pri 200 stopinjah Celzija jih pečemo 20 do 25 minut. Premažemo jih z jajcem in naredimo nekaj zares, da bo lahko izhajala para med peko. Pite sestavljamo eno po eno, vmes mora biti testo nujno na hladnem, da se nam ne bo preveč segrelo. Šele ko imamo vse pite pripravljene, jih prestavimo v zamrzovalnik in potem začnemo segrevati olje za cvrtje. Jabolčne pite odcvremo v vročem olju, segretem na približno 180 stopinj Celzija, cvremo jih pa 6 do 8 minut. Vmes jih moramo nekajkrat obrniti. Ko so pite ocvrte, jih najprej popivnamo s papirnato brisačko, nato pa po želji namočimo še v mešanico sladkorja in cimeta. Počakamo še nekaj trenutkov ali minut, da se ohladijo in si jih privoščimo. Dober tek vam želim!